Pozdravljeni. Na vrsti je že drugi prispevek, posvečen veliki nagradi Avstrije. Ampak ker je tokrat na progi Red Bull Ringa na vrsti sprint, je na vrsti prispevek po kvalifikacijah. Tokrat za spremembo imamo na razpolago rezultate petkovih kvalifikacij. Ampak po drugi strani bomo skušali ugotoviti, kaj lahko pričakujemo od sobotnega sprinta. Najprej bomo kot običajno si pogledali tehnične novosti in zanimivosti, ki so jih ekipe pripeljale tu na veliko nagrado Avstrije. In morda bi lahko kdo dejal, da tu so lahko naša pričakovanja nizka, kajti pred tednom dni smo spremljali veliko nagrado Velike Britanije. A v resnici to ni res, kar nekaj zanimivih fotografij sem našel za ta uvodni del. Najprej si bomo ogledali, kakšne zavorne košare so pripravili pri tovarniški ekipi Mercedes. Vidimo lahko, da so te zavorne košare izjemno sofisticirane. Če pogledamo tisti srednji del, bomo videli, da nima okrogle odprtine, temveč kapličast. In tu se vidi, kako pri tovarniški ekipi Mercedes praktično vlagajo veliko truda v zračni tok, ki gre tudi znotraj platišča. Seveda, platišča imajo tisti pokrov na zunanji strani, ampak vse eno. Vidimo, da se delo odvija tudi tu. Nekaj podobnega smo lahko videli pri Aston Martinu. Zopet zelo izdelan del, ki pa v resnici ekipi iz Silverstona ni prinesel kakšne bistvene prednosti. Kot drugo bi vam rad pokazal neko zanimivost. Pri ekipi Williams izgleda, da so novo različico, seveda aerodinamične podobe, oblikovali tako, da so v bistvu lahko dvignili dno. Namreč vidimo lahko v primerjavi s tistim, kar je pokazal Latifi na veliki nagradi Silverstona, da je sedaj bolid ekipe Williams malce više nad tlemi, in če smo prej videli, da je imel tisti kot malce bolj oster, kar se tiče dna, izgleda, da so prednji del samega bolida dvignili. In seveda viri navajajo, da poleg dviga samega dna so izbrali tudi mehkejše blaženje. Videli bomo seveda skupaj, kako se bo to odrazilo na sami progi. Sedaj izjemno zanimiva fotografija. Namreč vidimo lahko na tem posnetku, kaj se skriva v bistvu v območju zgornjega vstopnika Red Bulla RB18. Vidimo, da so izbrali to mesto za razne komponente pogonskega sklopa, predvsem kar se tiče elektronike ter baterij. A verjetno nekaj, kar bo zanimalo mnoge navdušence, oblika zadnjih aerodinamičnih stabilizatorjev. Najprej bi rad izpostavil obliko zadnjega stabilizatorja pri Red Bullu RB18. Na prvi pogled malce bolj sofisticirana oblika z uporabo tako imenovanih konkavnih profilov. Pri Alfa Romeo C42 vidimo že bistveno bolj poenostavljeno obliko. Ampak če prvi dve primerjamo s tistim, kar so pripravili pri ekipi Williams, lahko vidimo, da ekipa iz Greva je v bistvu izbrala najbolj enostavno pot. A bistvo je, kako se bo bolid obnašal na progi. In za konec bi vam rad pokazal še dva zanimiva posnetka. Prvi nam kaže predni aerodinamični stabilizator,
pri ekipi Alfa Romeo F1 Team. In tu lahko vidimo, da na prednjih profilih praktično niso uporabili nobene barve. Vadi, vidimo te nosilce pomožnih profilov samo kot neke vrste zanke, ampak sedaj lahko tudi vidimo v bistvu ojačitve, ki so v samem profilu in služijo temu, da celotna struktura stoji skupaj. Nekaj, kar je običajno prekrito z barvo, nam sedaj tudi pokaže, kako izgleda. Drugi posnetek nam kaže dno Mercedesa 2013 iz zgornje perspektive. In zopet lahko vidimo, ko je del neobdelan, ko se vidi različno postavitev ogljikovih vlaken v različnih smereh in seveda zopet lahko razumemo, da tudi na tem delu hočejo pri ekipi Mercedes prihraniti na masi. A pustimo sedaj tehnične novosti ter zanimivosti. Poglejmo, kaj se je zgodilo na samih kvalifikacijah. Kvalifikacije, seveda one klasične, sestavljene iz treh delov. In v prvem delu smo videli negativna presenečenja. Namreč oba Aston Martina in predvsem Daniel Ricciardo. Nato v drugem delu je izpadel tudi Lando Norris, torej Daniel Ricciardo konec koncev ni bil tako slab. Videli smo v drugem delu kvalifikacij, sta izpadla celo oba Alfa Tauri. In na to je na vrsto prišel tudi tretji del kvalifikacije. In tu je treba poudariti, da sta oba bolida ekipe Haas prišla v ta zadnji del. Namreč kot negativno presenečenje moramo poudariti še nekaj. Tudi pri Alfa Romeo F1 Team niso bili kos temu izidu. Tretji del kvalifikacij je bil zanimiv, kajti oba Mercedesa, ki sta bila konkurenčna, sta pač povzročila rdeči zastav. Najprej iz Hamilton in nato George Russell. Obema bolidoma je odneslo zadek. In prav ta izguba oprijema na zadku nam lahko da nekako slutiti, da Mercedes s tistimi najmehkejšimi pneumatikami pač ne deluje najbolje. To je treba podariti, da so bile pneumatike mešanic 3C4 in C5, torej najmehkejši izbor. A na koncu smo videli, da je bil najhitrejši Max Verstappen. Za malenkost pred Charlesom Leclercem in Carlosom Sainzem mlajšim. Medtem ko je Perez malce bolj zaostal. Na to kljub nesreči Russell, Lewis Hamilton na 10. mestu in videli smo lahko nekaj zanimivega. Res, Mick Schumacher zopet za Kevinom Magnussenom, ampak po veliki nagradi Velike Britanije izgleda, da se je nekaj spremenilo. Tokrat zaostanek Micka Schumacherja v bistvu zanemrljiv. Kolikor bi se konstantno tako kvalificiral, bi lahko dejali, da v vsakem primeru Mick Schumacher enako hiter kot njegov moštveni kolega. Treba je zopet povdariti, da Esteban Ocon bistveno boljši od Fernanda Alonsa, ampak pri ekipi Alpine se morajo odločiti. A menim, da Fernando Alonso bo ostal pri tej francosko-britanski ekipi. A v soboto nas čaka tako imenovani sprint in kaj lahko pričakujemo. Ponavadi smo lahko videli, da je bil Ferrari v petek in tudi v soboto, kar se tiče klasičnih kvalifikacij, hitrejši. Na sami dirki pač ne, zaradi takšnih in drugačnih razlogov. Tu seveda kakšnih ustankov in posledično strategije ne bomo gledali. Ampak po drugi strani smo videli, da je Max Verstappen malček hitrejši. In tu bi rad poudaril, da gre za v bistvu tretjo domačo dirko za Max. Seveda po veliki nagradi Nizozemske, veliki nagradi Belgije, lahko vidimo tu v Avstriji obilico njegovih privržencev.
Zato menim, da je prav Max favorit za sobotni sprint. Na to ne bi rad odpisal tovarniških Mercedesov, ki se lahko prebijejo bistveno više na lestvico. Konec koncev, ne Russell, ne Hamilton nimata kaj izgubiti. In menim, da tudi Perez bo izkušal za sabo potisniti vsaj enega izmed obeh Ferrari. A Charles Leclerc si bo moral tokrat gledati hrbet tudi pred svojim moštvenim kolegom. Namreč Carlos Sainz mlajši je po zmagi v Silverstonu samo dobil apetit. In dvomim, da bo tu samo gledal in nekako držal tretje mesto. Ampak to bomo videli skupaj na samem sprintu. Kar se tiče tega kratkega prispevka po kvalifikacijah, je pa seveda to vse. Hvala za vašo pozornost, ter seveda nasvidenje.